Bolečino zaznavamo kot neprijetno čutno in tudi čustveno izkušnjo. Povezana je z možno ali neposredno poškodbo tkiva. V osnovi ima bolečina opozorilno in zaščitno vlogo in je za telo koristna. Tako na primer pri stiku z ognjem roko refleksno omaknemo. Ko vzroka ni več ali ga sploh ne moremo določiti, bolečina pa še vedno traja, govorimo o patološki bolečini, ki zahteva zdravljenje. Bolečina se pojavi, ko škodljiv dražljaj vzdraži bolečinske receptorje, na primer v koži. Pri tem se sproščajo živčni prenašalci, ki po živčnih vlaknih dražljaj prek hrbtenjače prenesejo v možgane. Ti ga zaznajo kot bolečino in po vlaknih prek hrbtenjače pošljajo nov dražljaj do mišic, ki se refleksno skrčijo. Ljudje znamo bolečino jasno pokazati in opisati. Pri živalih pa lahko le na podlagi neobičajnega vedenja posumimo, da občutijo bolečino. Med pogostejšimi vzroki bolečine so vnetja sklepov osteoartritisi. Opazimo lahko močno zmanjšano aktivnost, to se na primer izogiba s prehodom in igri. Ker imajo psi podobno razvito živčevje kot ljudje, tudi bolečino občutijo v podobnih situacijah.